Pozdravljeni na kanalu Kolar Mehanik v seriji Info Sreda. V tej epizodi bomo obravnavali delovanje dvotaktnega izpušnega sistema. Pa bomo začeli kar pri grafu. Se pravi, to je krivulja, ki prikazuje pritisk, ki se spreminja v odvisnosti od časa. Zdaj, tukaj je, se pravi, nula kot nič barov, zato se tukaj začne v bistvu pritisk na en bar, en bar je pa atmosferski tlak. Tole je izpuh dvotakt agregata in ta del, tole tukaj se pa imenuje resonančna komora. Tako. Pa nazaj k naši maketi dvotakt agregata. Prav bat se premika navzgor. Tukaj pride do eksplozije. Se pravi, ko gre bat navzdol, spušni plini so po eksploziji pod velikim tlakom, bat odpre izpušni kanal in te plini vstopijo v izpuh. Takole pa gre val teh plinov izpušnih. In zdaj, ko vstopi v ta konusen predel izpuha, se začnejo tukaj na nek način reči te izpušni plini oziroma molekule teh izpušnih plinov, zaradi tega, ker pridejo v večji prostor, s tem pa se tudi malo zmanjša tlak teh izpušnih plinov v izpuhu. To pa ponazarja ta del grafa tukaj, a ne, upadec pritiska. In to se potem začne premikati naprej. In pridemo spet v ta konusen predel izpuha, oziroma resonančne komore. In te plini se spet začnejo malo bolj stiskati. Tukaj se spet poveča pritisk. To pa prikazuje ta del grafa, kjer pa vidite, da se pritisk spet sprava do atmosferskega tlaka. Če je to neka linija, atmosferski tlak en bar, začne spet višati. No, tukaj ob teh stenah resonančne komore se pa začnejo te plini, bom kar takole nakazal, v tem predelu, odbijati nazaj od stene proti cilindru. Medtem, ko še zmeraj del teh plinov gre skozi izpuh ven v okolico. No, to, da se pa plini odbijajo nazaj pa proti cilindru, pa pripomore k temu, da sveža mešanica goriva in zraka, ki je že pripravljena v cilindru, da ostane v cilindru. Nikoli ne more popolnoma ostati v cilindru, lahko pa to naredimo tako delujoče, da pridobimo čim bolj optimalno delovanje dvotakt agregata.